Jaz da bom čisto po kmečku vprašala. So ti ljudje mal, ne moram reči, čudni, posebni? V teoriji ne bi bil fetiš nekaj, kar te vzburja in pripelje do orgazma brez, pač ne moreš drugače, ne? Rečemo, da se s tem zadovoljujem, bom tako rekla, da je še malo bolj sexual. Torej, v bistvu, če flaše ni, če se jaz ne samo zadovoljujem s tem, potem jaz ne bom doživela orgazma. A si zdaj razjasnila? Ne, zelo prijatno se sprašujem. Kaj je najljubša? Formikofilija. Kaj smo že rekla, da je to? Vzburjanje ob majhnih bitih, največkrat insektih, ki plezajo po telesu. To jaz ne bom. Ne, ni. Mislim, ajde, odvisen, kako bi si tak cel ta pogovor začel. Itak, kaj veš, da pridem domov pa rečem, da bi skuprivo fukala, pa še ne bi, ja, ne. Ene tle nek vzadji, tako, če bi prišel nekdo, recimo, pa da še peta, me kle na eni strani vzadji začne. Ja! Mislim, da sem jaz to edina. Kaj je za Tako prav tle, čez ritnico, prav začutaš. Ja, mogoče res. A ni? Prav, ko sem tako... Ja. Imela si statement na Instagramu, da tvojega partnerja, ne glede na to, koliko si mu fajn, koliko te ima rad, bodo vedno privlačili drugi. Rekla, če si na dieti, še ne pomeni, da ne smeš gledati drugih tortic v vitrini. In pač res je tako, kaj? Rekel ste. Oh, wow. Tisti dnevi v mesecu. A bo ti kaj pomahale, funce? Živjo? Maja, oj. Kjer sploh moram izgledati? Tista. Hvala, nisem edina. Ja, ampak ti nisi vedela po letu pa pol, ker je tvoja kamera. Maja je drugič tukaj. Zdaj vem, ta? Ali pa ta? Ja, tako. Ej, spet smo nazaj še eno gostjo, ki smo jo že imeli tukaj, Maja, živjo. Larči, povej, kdo je Maja? Maja bila je tukaj, ker smo o sanskem moškem oziroma o teh... To zgleda, da meni pojasnjuješ. Ne, ker smo o reality šovih govorili, da je mer, ker tam vidiš, to je pa prav pridejo v življenju. Danes je drugič tukaj z nami. Možeš da nalaž danes, ko bojo take teme. Ja, jaz smo Malo bo ta fetiš. Napačen odgovor, spenk. To bom večkrat imela. Bi predstavila Majo še ljudem, ki jo ne poznajo, zato tebe gledam. Ja, prav, ja ne vem, kaj si bila uno. Ja, to je Maja, zdaj nismo imeli podcast, ko sem bila, ja, pa se ve, kdo je Maja. To je Maja Grintal. Zakaj pa ti njo gledaš? Pa gled kamero, če gledalce govoriš. Oh my God. Ti ne dirigiri to, pust da predstavi. Ok, začnemo še enkrat, ful se imamo radi. Živjo ljudje, Larči bi predstavila našo današnjo gostjo. Maja, živjo. Maja, pozdravljena, dobrodošla pri nas. Vi pa, če še poznate, v bistvu Maja tudi na svojih socialnih omrežjih govori, v bistvu si seksologinja in se tudi dotakneš takih tem. Odnosih velik, ne? Tako. V bistvu govoriš dosti o takih temah, kar jih tudi mi omenjamo v našem podcastu. Ja, odnosi, spolnost, orgazmi, osebna rast, tudi malo duhovnost. Predvsem tudi mogoče malo travme, pa kako v bistvu reševati to na nek način. In na koncu to vse skupaj povezan. Pa si v bistvu en tak samouk pravzaprav, ne? Oboje, samouk, pa pač tudi uk. Ok. Ok, takaj pa ne vem, če ste opazili, da danes nimamo naše klasične pijače. Ja, pa zato sem te prej užgala, ker nimam pijače. Ja, se mi je zdelo. Ne, videla sem, da si nekaj pripravila. Nekaj sem pripravila, zaradi tega, ker se... Ti imaš težave? Ok, sorry, izvoli. Mislim, poletje je praktično tukaj in zaradi tega, da bomo imeli danes mečkam bolj osvežilno pijačo, sem od Barla zrihtala tale pelin špric. Cool. Nice, ja, poznam. V bistvu je koktelček, pelin pa v bistvu špric z dvema okusoma, pomaranča in pa limona in tudi seveda sem lepo tukaj vse sama zložila. Wow, zelo urojen. Hvala. Mene sem zanima, 3 so pomaranča, 3 limona. Kaj če bi jih vse 4 hotla en okus? Kako si to zorganizirala? Vam prepuščam, da ve prvo zmelim, Dobre, jaz bom pomarančo, hvala. Ok, Maja? Kjer okus? Pa jaz ne pijem alkohola, ampak če že bi izbrala pomarančo. Ti da še ena zame? Hvala. Jaz bi pa limono. Limono, ok. Ja. Jaz bom tudi limono. Se bom dala nazaj. Vidiš, gledaj, kako smo fajn razporedili. Evo, lej, bosta A bomo ta ASMR naredili? Aha, čakaj. Super. Kaj da bi to že kdaj počeli? Na kaj bomo pa na zdravle? Na današnji super podcast z eno super temo, ki nam jo je predlagala ena sledilka.
In sicer, mislim, bomo malo šli, glede na to, katero področje ti pokrivaš, ker je ful široko in bi lahko debatiralo v neskončnost. Bi se malo dotaknili tvoje knjige, oziroma stvari v tvoji knjigi, ki so nam bile, boš malo pojasnila, ki so nam bile tako, what? Zadnjič si dala na Instagram eno ful dobro temo meni, da bojo partnerja vedno vzburjali drugi, privlačili drugi, je bilo tako. Ampak začela bi pa s to temo, ki nam je predlagala ena sledilka, in sicer fetiši. In dokler res nisem tega prebrala, ker bo Kaja zdaj prebrala, sploh nisem vedela, da toliko teh stvari obstaja, ampak mogoče bi šli bolj s tabo tudi potem, ko bomo pač malih, jaz imam tlele ful izpisane, ker te moram par stvari jaz sem se ful pripravljala na vašo oddajo. Zdaj 3 liste imam. Ni še nikoli imela 3 listov, sam povem. Ampak ne, pač mogoče bolj, da pojasnimo s tabo tudi, zakaj, odkje, kaj se zgodi, če ti recimo tvoj partner, partnerka pove za nek fetiš, kaj je tep tako, oh my god, ne, nočem tega, kako odreagirati, kaj narediti, a se da to premustiti ali potem v neki, dajmo, počasi pa postopoma. Kaj ti pa pove, kaj je naša bralka brez imena, mislim, naša brez imena napisala. Ja, dobili smo mail, da pač, če bi lahko enkrat odprli to temo, ker je pač po neki, mislim, da 1 leto, da sta bila skupaj s partnerjem, partner predlagal določen fetiš. In sicer to, kar je mogoče velikrat tudi v kakšnih filmih prikazano in tako, igranje z dihom oziroma dušenje, davljenje. In kaj zdaj narediti v takem primeru? In je rekla, da pač je prevečkrat zdaj želel, da se to dogaja med spolnim odnosom in da tudi kadar nista pač izvajala tega, a rečemo temu fetiša, da je opazila, da mu ni bilo toliko dobro oziroma da ni bilo enako intenzivno in da mogoče mu ni toliko predpršlo ali pa toliko lahko prišlo, kakor s tem in da ne ve zdaj kaj narediti, ker ji pa ni zmeraj toliko prijetno. In pač, če bi lahko mogoče se enkrat pogovorili o takih stvareh, kaj narediti v tem primeru. No, to sigurno je fetiš, ker da se navežem še na tvoja začetna vprašanja. Pač je razlika med kinkom pa med fetišom in velikrat mi to mešamo. V bistvu imamo, rečemo, da navaden seks, navadna spolnost, penetracija, vagina, penis, misionarca, kakšen dogi, Brez pripomočkov. Pač tisto, kar je smatrano kot normalno v narekovaju. Običajen seks. Ja, okej. Pol imaš pa v bistvu kinke. Kinki so pa vse, kar ne spada pod to normaliteto, kakor, običajno. Torej, lahko je to seksualno, lahko je neseksualno. Torej, v bistvu spenkanje, mogoče rečemo temu, da je kinka, Torej, kaj ni rečemo, ne spenka se glih vsak, rečemo. Čeprav večina, po mojem, ampak ne. Ja, to je zgornji procent. Slovenska beseda za kink, recimo. Kink. Ni, pač ne bi nismo poslovenili tega, po mojem. Ne. Kukar fetiš je fetiš, pač nisem zaznala, da bi pač bil kakšen slovenski izraz. Tako da so kinki. In zdaj, pazi, imaš kinke, imaš fetiše. Vsi fetiši so kinki, niso pa vsi kinki fetiši. Torej, v bistvu kinki so zgori, fetiši so pod neka domena tega. In sicer kinki niso vsi seksualni, fetiši pa so vsi seksualni. In fora fetiša je, da kink je nekaj, kar ti lahko imaš pri spolnosti, ti popestri, tako pač nisi od tega, tvoj užitek od tega ne varira. Fetiš je pa v bistvu nekaj, kar preko česa ti se vzburaš in doživiš pač orgazem. Torej, to je direktna povezava, torej ne moreš drugač. Zapravo, da edino tako, če ti nimaš, ne vem, česa, ne vem, da se ne daviš, potem ti ne more prideti, recimo. Tako, rečemo v tem primeru, davljanje bi bil kink, če bi bilo to tako občasno, če bi bilo tako, pač lahko ni vse isto uživamo spolnosti. Če pa pač fetiš, je pa že, to mora biti prisotno, če ne, jaz nisem isto vzburjen in mi ne pride isto. Zdaj pa jaz moram na tej točki, ki smo se danes Kajo pogovarjali, vprašati. Jaz sem pa, pač, glih to sem kaj rekla, da fetiš je takrat, ko ti dejansko ne, naprimer, če rabiš to, da nekoga daviš ali pa da tebe nekdo davi, da se vzburiš in da ti pride.
A ni to potem že fetišizem? Ker to smo zdaj mi dve gledali, da fetiš je lahko pač nekaj, kar si ti ful želiš in se ful hitro vzburaš na to in ti ful hitro lahko pride, ali pa počasno, nima zdaj to veze. Fetišizem je pa ta odvisnost, ko ta fetiš že preraste, da če tega ni, pa ni šans. Ali je fetiš tudi že takrat, ko ni več šanse, da ti pride pri običajnemu seksu? Pač v bistvu imaš več stopenj fetišov. Aha, okej. Pač tako na začetku tisto, mislim, v teoriji naj bi bil fetiš nekaj, kar te vzburja in pripelje do orgazma brez, mislim, da zraven pač ne moreš drugače, ne? Pa da se to ponavlja konstantno vsaj 6 mesecev. Tako nekako. Ne? Torej pač praktično daljše časovno obdobje in ta fetiš se seveda lahko, oziroma vsi fetiši se konstantno tudi povečujejo. To je tako kot odvisnost od alkohola, od droge. Ne? Vedno rabiš več, bolj intenzivno, bolj tudi mogoče preverzno že, ker ti enostavno fetiš, v bistvu je tako, možgani povežejo, primer, rečemo, da imam jaz fetiš na flaško, primer, in jaz zdaj, v bistvu, to je meni reči čisto seksualno, ne vem, rečemo, da se s tem zadovoljujem, bom tako rekla, da je še malo bolj sexual. Torej, v bistvu, če flaše ni, če se jaz ne samo zadovoljujem s tem, potem jaz ne bom doživela orgazma. In če tega ni, jaz se ne morem vzburiti. In potem pa se to stopnjuje. Torej, moji možgani povežejo vzburjenje s to flaško. Jaz lahko sam flaško vidim in pač postanem mokra, lahko tudi doživim orgazem, primerno. Zdaj, ker vse se dogaja v možganih. In to pomeni, da se v bistvu možgani in flaška, torej vzburjenost in flaška ratejo isto v možganih. In lahko se potem to stopnjuje, zato ker to se ti sprošča dopamin, torej meni sprošča dopamin, ko vidim flaško. In ta dopamin pa vsakeč rabi večjo flaško, da ga je več. Ker v bistvu se potem že navadimo se na ta dopamin in rabimo skozi več in več, kot pri drogi in alkoholu. Skozi rabiš več, pač dobesedno, kako se reče, te besede sem posabila, se telo navadi. Potem dejansko lahko rataš odvisen od Ja, zato so pa fetiši v bistvu tudi zelo, bom rekla, potencialno lahko nevarni, ker skozi rabiš več in to se pretvarja v odvisnost. In fetiše, naprimer, tistih skrajnostih je potem že vpliva na tvoje življenje, da ti ne moreš imeti socialnega življenja normalno, da ne moreš iti med ljudi, da enostavno, ne vem... Zdravje mogoče tudi. Tudi, ja, da si pač privezan, ne vem, rečemo na pornografijo, na masturbacijo in to je to, pač ne moreš več. In tudi, torej, v bistvu, fetiše pol delimo na dva načina. En je ta, da pač možgani povežejo, naredijo to korelacijo z nekim objektom ali pa snovjo, kar so pač fetiši. Ali pa druga stvar je pa, da... Jaz sem vam pozabila. Boš se spomnila. Bom se spomnila. Kaj sem hodila samo vprašati, da recimo fetiš je neka stvar, s katero se človek rodi, pa jo odkrije, ali pač se enkrat nekaj zgodi, pa to pol konstantno ponavlja in to postane tvoj fetiš. Fetiši so posledica travme. To je pač, mislim, tako skoraj vsi psihoterapeuti, pač, ki raziskujejo to, pravijo to tudi tako iz spiritualnega, duhovnega vidika, to je pač posledica travme. Zdaj, če smo še malo bolj spiritualni, a lahko ta travma pride iz prejšnjih življenj, potencialno za tiste ljudi, ki to verjamejo? Lahko, veliko duhovnih vodij in tako naprej zagovarjajo tudi to, da pač ni nujno, da ti v tem življenju doživiš to travmo, lahko je to iz preteklega življenja. Rečemo, da so te, ne vem, če verjameš to, da si bil ujetnik v zaporu in da so te mučili. Ja, pač možno je, da boš v tem življenju, kljub temu, da noš imel v otroštvu takih izkušenj, da te bo pač, da boš imel fetiš na, ne vem, to, da te pač nekdo muči. Kaj pa iz pornografije? Tudi najbrž dobiš kakšen... Ampak če je posledica travme. A ja, da bi gledal pornografijo kot mali ali pa ne vem... Ali je samo iz travme? Mislim tako, to je vse toliko prepleteno, zdaj, da boš rekel samo iz travme, ne pač. Ampak razvijajo se fetiši iz travmatičnih dogodkov v otroštvu in v najstništvu. Lahko je to pač tudi neka travma, se te fizično zgodi, neka zloraba, rečemo, zloraba si potem tvoja podzavest, ker je to tvoj podzavesti, v bistvu tvoji možgani podzavestno skozi želijo ponavljati in se vračati v ta travmatičen dogodek. Zaradi tega pa tudi statistično, če pač se gleda, ženske, ki so doživele, ne vem, spolno zlorabo v otroštvu, bojo imele ful več procentov možnosti, da jo doživijo še enkrat v odraslem življenju. Ker podzavest privlači stvari, ki jih nismo razrešili.
A ne, ker hočeš v bistvu dobiti kontrolo nazaj. Torej, se ti je zgodila travma, takrat si bil pač mala punčka, brez kontrole se ti je pač nekaj na tabo delal. In potem v odraslem življenju ti se zavestno tudi potem posledično nekateri vračajo v isti trenutek, v isto situacijo, zato da nazaj pridobijo kontrolo. Okay, ampak recimo, če te ful paše oziroma imaš fetiš na davljanje ali pa spenkanje, kaj to pomeni? A mogoče veš, iz kje pol ta travma? Ja, mislim, veš kaj, pri vsakmu je malo drugače. Okay. Pač pomembno je, naprimer, ne, da se ta oseba vpraša, kaj so občutki, ko jih jaz doživljam, ko jaz davam nekoga. A imam občutek kontrole, dominance, To je to, ki je ponavadi kontrola ali pa nekaj, ne. Ali pa Okay, kaj pa če nekomu ženska, paše da ima, biti ja, to kaj pa da ti paše biti davljen? Pa v bistvu to, da ima nekdo drug moč, da si ti lahko čisto prepuščena, a ne, in da praktično se sprostiš totalno. Ne. A si se zdaj razjasnila? Ne, zapravo to sprašujem. Ja, ampak a ne, Okay, zanimivo. Se pravi, v teoriji bi se lahko tudi rodil z neko travmo, ki jo nosiš s ja, sabo, teorija. spiritualno, kakor- Mislim, v spiritualni teoriji, v Ja. znanstveni pač ne. Ja, ja. Ej, ful čudno vprašanje, vsak naj dela, kar želi, nikogar ne obsojamo, vsak ima lahko fetiše ali spolne prakse, kakršne želi, ampak jaz da bom čisto po kmečko vprašala, so ti ljudje mal, ne morem reči čudni, posebni? Ti ljudje, ki imajo fetiše, veš zakaj? Ker pač vsi poznamo te neke, dajmo reči, te, ki so razvpite fetiševo. Na stopala, ne vem, na usnje je en tak, tudi mogoče to davljanje. Kaj si že ti prej No, rekla? evo, za stopala lahko povem, da sem glih danes pa še malo raziskvala in sem videla, da možgani tam, ko dojemajo te senzorične vzburjenosti, a ne, genitalije so pač v tem delu, pač približen, mislim, ne vem, kjer delu, ampak tako tukaj, stopala so pač izraven. In je lahko v bistvu znanstveniki malo sklepajo, da je zato, ker je to blizu genitalij, da je pač se razvija avtomatska povezava potem na stopala. Aha, okej. Tako da je zato tudi to razširjen king, bomo rekli. Ker fun fact. No, Ja, ful. hotela sem vprašati, a si ti ljudje ne morajo pomagati? Mislim, pomagati, Ja. to je zdaj ful grozno, ampak recimo, da ima nekdo nek, bom pol prebrala te fetiše, ki so mene presenetili, nek, recimo, čuden fetiš, ne navaden, lahko je tudi bizaren, nagraužen, dajmo to, pač za nekoga je nagraužen, za drugega je običajen, ne, to ne bomo zdaj, ampak a ta človek lahko to kontrolira? Ker pač, ne vem, imaš te, ko so tudi kaznivo dejanje, ne, nekrofili Zdaj, in mislim, podobno, zdaj- ne, A res, a zdaj govorimo prav o fetiših ali o kinkih? o fetiših. Fetiših, Ja. okay. Ja, jaz bi rekla, če je fetiš prišel do te mere, da pač vpliva na tvoje življenje, da ti ne moreš imeti normalno spolnega odnosa, da se ne moreš normalno vzburiti, potem imaš problem, a ne, ki ga je fajn rešiti. In ja, sigurno se da rešiti, zato ker pač to izvira iz tvoje psihe in če pač začneš to raziskovati, lahko to narediš. Aha, Je pa okej. težko. To je pač potem že na neki meri odvisnost, ker tvoji možgani. V bistvu praktično, ko fetiš pride do te mere, ti ne moreš, ne da ti ne rabiš gledati, ti skozi razmišljaš o tem, ti živiš v svojem svetu in skozi samo o tem, ta film si vrtiš in to pač vpliva na tebe. Jaz sem Prosim, moraš pomagati. Ja, če vidiš, da pač ne moreš normalno funkcionirati, da te to praktično omejuje tvojo svobodo, potem ja. Kje pa bi si lahko pomagali, oziroma kam lahko bi šli? Mislim, sigurno je pač veliko specializiranih seksologov za to, a ne, Okay. ki se izključno ukvarjajo z, rečemo, fetiši. Pa to v bistvu ne govorimo že več o fetišu, ampak To je že fetišizem, to je že odvisnost. Fetišizem, Ja. oziroma prav en drug izraz je nekaj, zdaj sem ga pozabila, na P, ki pa pač je prav kategoriziran kot duševna motnja, no? Okej. Oziroma bolezenska motnja. Okay. Ja. Okay. Jaz bi vas samo vprašala tle te moje priprave. Ne? Jaz bi vam zdaj naštela jih par, pa me zdaj sem zanima čisto, ko ne vem, koliko ljudi. Jaz, ko sem šla še to researchat po tej zgodbi, sem videla, koliko je tega. Se pravi, če je nekje zabeleženo, so pri nekomu zaznali ali pa se je nekdo tako identificiral. Pa res presežem, da sem skrajšala seznam, ker jih je bilo milijona. Ne? Ampak, a kdo od vas ve, kaj je dendrofilija? Ja, No. za trupla. Ne, to je nekrofilija, ne? To je kaznivo, da je pač truplo, da ga ubiješ, pa potem tam, to je pač, ampak to je kaznivo, to je bolestno, kaznivo in pač to ni zdaj. Ne, dendrofilija je pač, mislim, se meni simpatična, jaz sem kaj prepovedala, sem imela sosedo, ki je to doživela. Dendrofilija je spolna privlačnost do dreves, ki doživljajo posebne užitke ob hrapavem lubju ali pa ob listih, mehkih, ali pa vidijo ta falična, v bistvu te simbole tudi v vsakem listu in dejansko temu tipu ne more priti drugače, če ni neko drevo zraven. In meni je bilo ful smešno, zdaj pač ena zgodba iz srednje šole, ki je ena kolegica mi to povedala,
da je pač njen partner, mislim, partner fant je bil takrat, pač, bili smo okej. mladi, a ne? Ja. Da je šla narazen z njim, ker je skozi hotel mi dreveso zraven, pa jaz sem sploh rekla, kako? Kaj? Meni to sploh ni bilo nič jasno. In je rekla, Ja, roža vala. ne, drevo mora biti. In sem rekla, in pa sem jo še zafrkavala, sem rekla, pa te neko drevo, pa se to je moderno, da posadiš drevo sred dnevne sobe, ki ti raste ven, pa tam del. Ne, mislim, meni je bilo to takrat smešno, samo one dva sta šla dejansko, ok, ni bilo verjetno samo to razlog, da sta šla narazen, pa mlada sta bila, ampak one dva sta šla, ker ona ni mogla več tega sprejeti, da je skozi moglo biti pri drevju, ob drevju, sej opcije je bilo veliko, sploh polet v naravi. Ampak Ne, to pač to te omejuje. Ne? Če je prišlo do te točke, tudi za žensko verjetno se ne počuti dobro, se počuti manj vredno, ne dost zanimivo, atraktivno, da Če pač mora mora biti imeti drevo. človek Ja, drevo sigurno. zraven, Kako ne. pa je to pogosto? ne vem, tega pa nisem raziskvala. okej. Jaz drugače nisem slišala, ampak ti imaš lahko fetiš na vse. Ja. Lej, eno stvar, na to, okay, to itak imajo vsi veliko Preprogo. Kaj jaz vem, lej, naprimer, evo, na kaktus, zihrma folk na fetiš na kaktus. Na vsako stvar, ki jo vidiš kle okoli. Vse. Oh my god. Poraba dobro, plenic. Ja, je drug fetiš. Tako, kaj uporaba? Ja, se Ja. pravi, da se obnašaš ti kot dojenček in pač moraš nositi plenice, ali pa tvoj partner mora nositi plenice. Oh my God. Igra vlog je to, v kateri se odrasla oseba vrne v obdobje dojenčka. Pač to je, meni to ni zdravo. To je po mojem že lahko takoj posklepaš, ne, da verjetno kot dojenček ni imel zadovoljenja vseh potreb. Ne? Okay. Ali pa pač, ja, in pač to hrani ne, nekako te rane skozi ta fetiš potem. Makrofilija zaznana v Kanadi, kao kot ful naraščajoča, to je spolni odnos. Ja, daj. Meni je, jaz ne morem z mojimi možgani razumeti, da bi se našla dva, ki imata isto fetiš na to, da si oblečeš do dojenčka in pol, da un drug, kva dela s tem Ja, to je res, človekom? moram priznati. Previjaš ga, hraniš ampak- ga, ali pa da sploh zibaš nimaš- ga. Kje se Zato sem najdejo? vprašala, če so ti ljudje malo čudni. Pa prej nisem hotela biti nesramna, ampak to pač, to prosti je nenavadno vedenje. Res? Sigurno je nenavadno, ampak pač fora je v tem, da mi že v otroštvu začnemo zbirati informacije o seksu in tem, kako bomo mi seksali v odraslem življenju. Že takrat se to oblikuje. Oh my A ne? God. In pa če imaš ti neke določene izkušnje v življenju, pač se ti možgani tako, lej, pač pride en triggerček, se ti možgani tako spelajo. Kako sem vesela, da je Peter bil nekako zdravi v familiji vzgojen. Ne pa, da mi reče, da je v pleničko se oblečeš, zorino ali pa da bi moral ga jaz previjati. No, ampak sej bomo šli na to, kaj narediš, ko ti predlaga nekaj Ja, tasga, a ne? ja. Makrofilija. A sem rekla, odnos, Kaja me je prekinila, odnos z velikanom, se pravi, da mora biti človek ful velik, ne vem, ala basketaši, to je zdaj v Kanadi, ne vem zakaj, razumem pa zakaj je v Aziji popularno, ko so vsi ful bolj mali in potem, ko pride nek, že Evropejce, lahko malo bolj huge, ampak to je fetiš, se pravi, vzburite velik človek, pač huge človek, velik, močan. Ne razumem. Ne, ampak tako, preko Vsi plenice, imamo no. malo ta king, evo, ajde. Preko plenice, to se snima, ali pa listi od drevesa. Lunar s fetiš na balone. Aha, kaj, kot joške? Ali? Ne, kot balone, te balone, veš, kaj jih ima happy birthday balone. Balone. Okay, ampak ja, zakaj? Ja, pač moraš jih imeti prisotne pri spolnem odnosu. Lahko so ob tebi, na tebi, da se valjaš po njih, lahko so samo v prostoru, ker te vzburjajo. Aha. Kaj je na najljubša? Formikofilija. Kaj smo že rekla, da je to? Vzburjanje ob majhnih bitih, največkrat insektih, ki plezajo po telesu. To jaz ne bom, to sploh ne morem. Nanašanje insektov na svoje telo in na genitalije ali z opazovanjem insektov na telesu druge osebe. Ne rabijo biti strupene stvari, lahko so mravljice. No, in veš, kaj je rekla Gibice? Vesna? Kaj? Da bi to preživela. Ja. Ko smo se danes to pogovarjali, je rekla Vesna, da bi to preživela. Povej pa, kjer sem jaz rekla, da bi preživela. Kaj pa meni se zdi... Dobro, preživela bi, sem to hotla. Ne, sem meni je ta, veš, to je tisto, ko smo si ljudje različni, pa če se ne bojim žužkov in meni ta pač ni tako, mi pa recimo, ne vem, bruhanje, ki je pač tudi eden, da te pobruha partner, mi je pa ta recimo tok gross, pa ne zaradi tega, ampak zato, ker se meni dvigne vsakeč, ko vidim bruhanje, a ne, in je pač grozno. Recimo jaz pa tega ne bi v lifeu. Kaj si pa rekla ti, da bi preživela? No, vampi... No, zdaj pa oprosti, boš šla naslednjo. Jaz sem rekla, da nimam težav s tem, mislim, imam težave s tem, da mi karkoli leze, kjerkoli, ampak ni mi bilo to tako. Ena je vampirizem. Kaj, kakšno kripi je še? Poslušaj. Ja, Da to bi ti preživela. Ja. To bi preživela, okej. rajška žužke. Je rekla, pač ko tipi ližejo kri iz tamponov pa vložko od svoje Ne, pa partnerke. ne zoološko, jaz sem rekla, da bi reč, da gre iz izvora, če že.
Ja, ampak veš, ona je pač Tega se na izvor napoji, a veš. Ja. Lipca se odpre. to je to. No, in pač jaz sem rekla, pač, da krvi glizov, kri ali pa tampone, čisto vseeno je kaj, pač rajman žužka pajka, ki mi leze po telesu. Pač, no, vidiš, to je, kar smo se pogovarjali. Imamo druge travme. Očitno. Ta ob bruhanju je ena ful pogostih, pa na iztrebke, to smo se že pogovarjali pri porničih, ta je ful pogosta. a ne? Pač, kar se tiče teh Izločanj da gre ali pa lulanje, ja. Je zelo pogosto. Lulanje, Lulanje, jaz sem kakanje, mislila, da je sam tako, bruhanje. pač bolj sam lulanje. Nisem To je vedela, zdaj da ful je kakanje popularno pa v bruhanje. Dubaju, ne? Kva? Pravijo, ja. Kaj zdaj? Da velik teh, mislim, da je to so čenče, ne? Ja. Da velik teh velikrat povabijo, ne, ženske v Dubaj in jim dajo vse. Ampak pač jim morajo one dovoliti, da se pač oni po njih pokakajo, pa da one njih kakajo, pa lulajo. Oh my god. To je tako a thing v Dubaju. To so te bogati ljudje, A ki to nimajo je več ta- drugih težav in pa sami si jih naredijo. Ampak vse to je fora, ne? V bistvu, a veš, ti skozi rabiš nekaj bolj prevrznega, nekaj bolj nenavadnega, nekaj out there. Ne? Se pogled, Skozi bismo Pididija, pa njegove te baby ole. To je, ker nikoli v bistvu nisi nekako, lahko povežeš z nekim notranjim zadovoljstvom, nikoli nisi dal srečen, skozi rabiš nekaj drugega in tukaj je isto. Ne? Skozi rabiš nekaj več, da te stimulira, nekaj bolj nevarnega. A to je bilo že, ne vem, 100 let nazaj? Da so bili te fetiši, ali je to recimo zdaj v novodobnem svetu, ki smo navajeni, da je skozi nekaj novega, da mora biti skozi nove obleke, nova moda, nova hrana. Jaz mislim, da je bilo samo mogoče v veliko manjših količinah, že zaradi tega, ker je nasplošno bila spolno zelo omejena, mislim, zelo napačno dojeta. Ne? Ja, aha, Drugače, ko sem šla brati research od ene diplomske naloge, je rekla, da so ustajali že pri Grkih so imeli ful zabeležene močne. To bruhanje se imenuje tudi rimska prha. In izhaja iz teh cajtov, ko so se tam prenažirali, ali pa v baroku, ko so bile te pojedine in pa so šli seksati direkt po tistem in je pač bruhala ne zato, ker bi bilo to, ampak ker je bilo slabo, ker se je prenapokala. Se pravi, je bilo to že ful v preteklosti. Ni zdaj to tako nekaj novega, to se zdaj sem izpostavila. Eno luškano ima, a ne kaja, plišofilija. Kaj Je fetiš, ne? Piškate. Na plišaste igračke. Ali morajo biti zraven, ali pa se oni sami spremenijo v plišasto igračo, se pravi, se oblečejo v pliškota. In kaj je danes rekla Uroš, tam naš snemalec in Bondežer je rekla, jaz si sem predstavljala Uroša, ki se zamaškore. Vedno Jaz se pravičujem, ampak to je bila prva slika, ki mi je prišla v glavo Uroš. A ne vem, da se obleče unga pliškota, cel kostum in dejansko obstaja srečanje teh pliškofenov, plišofobov, plišofilov. Meni je bolj zanimivo, kako se to dobijo in se družijo. A ni to, da ni fajn, da imaš tak fetiš? Pa zakaj? Sej, mislim, Oh Ja, my ne, god, smo rekli, Uroš. če je kink je ok, če je fetiš ni mislim cool. tudi fetiši so kul, samo odvisno na kateri stopni si. A ne? Zdaj, Kaj, z žužke važno je, da se cool. naučiš ti sprejeti to, a ne? Lahko pa tudi spremeniš, ampak prva je, da sprejmeš, a ne? Da te to pač privlači, ker bolj, kar se ti omejuješ, ne, to me ne privlači, ne, to me ne privlači, bolj te bo podzavestno privlačil. A ne? Jaz bom povedala, sem še enega, pa gremo zaradi te izkušnje, ki smo se pogovarjali že. In sicer, se sploh ne vem, kako se prebere, agalmato, no, pač neki. V glavnem, Ja, no, dej. agalmatofilija. Pri tem fetišu gre za spolno vzburjenost in privlačnost ob negibnih predmetih, kot so lutke. S prihodom Ančke v Slovenijo se je to v Sloveniji pač stopna ful povečala, pač tudi psihoterapeuti zaznavajo, da jih je ful tega. Ampak kar sem pa hotela reči, s čemer sem želela nadaljevati debato, a ne, je pa to, da ko sem bila jaz, sem bila tudi gostja pri Luci in Sari na podcastu, je bila pa zgodba ene punce, ženske, ki ima 2 otroka s svojim tipom in on je blazen fetiš ima na lutke pa na usnje. In ta njegova zdajšnja žena in mati njegovih otrok oziroma njunih otrok se je na začetku se je še fajn zdelo, se je oblačila v usnje, ne? In pač potem njemu niti ni več se dvignil, če se ni oblekla v usnje. Pa ona ni več tega hotla, ker si je zdelo ponižujoče, da vedno, mislim, tako ful je bilo bedno se počutila kaj, a ti ne pride drugače ob meni ali pa se ne vzburjaš drugače, ko pač jaz nisem dovolj, se pravi usne rabiš, ne, zdaj kdorkoli to obleče. No in pol je pač tip v enem trenutku privlekel domov lutko, to iz štacune lutko, to ta trdo lutko, ne Ančko, in jo je oblekel v usne in je pač želel, da je to zraven.
In na začetku je še skrival tako, pač nekje v omari, pa neki polje, pa dejansko dal srednjevne sobe, pa enkrat si je ga na roko metal in so ga celo otroci zasačali. In ta bejba je v bistvu pisala, da ne ve več, kaj narediti. Čak, to je v Sloveniji? Ja, v Sloveniji. In da pač ne ve več, kaj narediti, ker je rekla, super oče je tako pač ful, mislim, načeloma, če odmislimo ta fetiš, ki je zdaj prerastel v neko odvisnost, stvari štimajo, kao ostale stvari, navzven štimajo, je rekla, tle pa pač ne gre več, ne, in ne ve, kaj ne naredi, a se naj ločiti se ne more, ker ima ta kredit, ne vem, pač se veš, pa mi pa otroci so, pa ne bi rada, pa pravi, da je krasen moški, drugač, ne vem, da dela družbeno koristna dela, da je ful ljuden, da, ne vem, tako pač ful ga je lepo pisala, ampak rekla je, to je pa neka stvar, ki mi jo je zaupal in ker mi jo je takrat zaupal, jaz nisem hotela reči, kaj je s tabo narobe, sem se spustila v to, sem hotela ustrešno, zdaj pa to prerasla tako daleč, da več ne ve, kaj narediti. In zdaj moje vprašanje, kaj narediti, če to preraste do te faze, da temu drugemu odnosu to ni več okej? To je že motnja, ne? Mislim, takoj, ko začne to pride do te mere, da vpliva na odnos, kar je pa njima že začelo, v bistvu takoj, ko se je šlo iz tega, da pač je imela ona ustne, kaj hotla, ne? Ampak pol, da ga je že mogla imeti, ne? Potem tukaj je bila že takoj meja. Tako da prva stvar je, kaj lahko narediš, je mogoče, ne, če želiš pač odnos rešiti, se usedeš dol in mu rečeš, ok, lej, to je motnja, ne, to, da malo se on tudi izobrazi o tem, kaj je fetiš, kako raste pri njemu in potem, da si najde pomoč, ne, zato ker to nazaj ne bo šlo, zato ker on bo rabil skozi več in več in več in več. Ne, in na koncu se potem te fetiši lahko tudi spremenijo v to, ne vem, da gre, ne, ker imaš ti neko kapaciteto, ti imaš lahko samo toliko pa toliko lutk postavljenih v sobi noter, ne, pa skozi rabiš več in to se lahko pa razvija tako v tudi kaj tazga, kar mogoče ni v redu, ne, kar ogroža druge ljudi in tukaj v tem primeru sigurno je tudi že otroke ogrožala, ne? Ona je njemu rekla, če bi šla na skupno terapijo za to in on je rekel, ne vem, mogoče sta zdaj že šla, ampak on je njej v tistem trenutku rekel, da naj mu ne teži, da če ona noče, pa pač se jaz sem lutka, bod vesela, da te ne varam. Se pravi, če mi ti nočeš... To je refleks, ja, sam povem, kako se je on odzval na to. Se pravi, ni hotel iti ven, pa iskati druge, ki je bila pripravljena, hotel imeti ženo in se je pač pripeljal domov v lutko. Se njega nič ne upravičujem, ne? Jaz težko verjamem pri takih primerih, da je nek človek sposoben biti opisan tako, pa pomaga, pa to, pa uno, pa to, pa neki tacga reče nazaj. Mislim, ampak veš kaj, jaz se pa vprašam, a se on sploh zaveda, da je to problem, veš kaj? Ne, po mojem, da se ne. Ali pa se, pa si noče pomagati, ali pa ne more še pomagati. To je tako kot pri odvisnikih, ne? Oni se ne zavedajo do neke točke, ne priznajo si, da so odvisniki. Ne priznajo. Ne priznajo si, ne? Šele ko si priznajo, je možnost za spremembo. Dokaj si ne priznaš, ti lahko se postaviš na glavo, pa nam nič drugače, ne? Ja, valjda, ja. Da tukaj v bistvu je veliko od njega odvisena in od nje. Kar ona lahko naredi, je samo, da postavi to mejo in da pač poskrbi za njo in za otroke, kar je najboljš. In če pač ta odnos slabo vpliva na njih, vse skupaj, na družino, da je pač stres, potem ve, da mogoče, ne, mora postaviti ali nek ultimat v smislu, pač greš na terapijo, ne, ali pa pač mi gremo, ker v takih primerih jaz mislim, da to je upravičeno. Ampak Maja, zdaj pa še eno vprašanje. Recimo, da bi zdaj, tle je Larči pa njen Petrček, in da bi zdaj prišel domov in bi rekel pač, po 3 leta sta skupaj. Zato govorim, ker sta glih tako, ne? Bi rekel, jaz imam fetiš na vseeno, na fotoaparate. Zdaj sem ga glih videla, pa sem rekla, ne? In zadeva je ta, ok, to sem rekla nekaj tazga, ker bi mogoče Lari bilo celo fajn. Kaj, postaneš model, ne? Ajde, da je neka res, ko smo o teh brali, neka čudaška zadeva. Drevo, ja. Mene se zanima, kako ok, ampak drevo je še tako, recimo, urtikacija, evo, to je primer. Urtikacija je, ker sem se zadnjič izobrazila, fetiš ful hud na koprive. Se pravi, ti si daš koprive na svoj spolni organ in on... Kaj je fora, to ti ljudje, ki imajo radi bolečino, fora je to, da se vzdraži, pač razboli se mal, ful je bolj občutljivo in orgazem, sodeč po teh, je ful intenzivnejši. Piše, ni za vsazga, ne škoduje ničemer, ker je to zdravilna, pač veš, kako je stara mama rekla za revma, ne? Ampak je pa recimo nekaj, kar je tebi neprijetno. Moje vprašanje je, to bi njej Peter rekel. Njej bi bilo tako, what the fuck, mogoče v tistem momentu. Kaj? Vedno bi mi bilo. Ampak, moje vprašanje je zato, ker on je v bistvu osebi, ko ima blazno rad in ji blazno zaupa, po 3 letih recimo zbral pogum in je zaupal, kaj ga rajca, kaj ga pali. Sam zdaj v tem primeru to pol kink, ne? Ja. Ok.
Ampak še vedno, ampak kako odreagirati v takem primeru, ko je tebi tako, bi najraje mu rekel, da what the fuck je narobe s tabo, ne moreš mu pa v bistvu tega reči, ker ti je, ne vem, pač dva se morata pogovarjati, verjetno ti mora svoje strahove, želje, je fajn, da ti pove, a ne? Kako odreagirati, če je te pa nekaj tako, ko bi mu najraje rekel, da pej v umobolnico, ampak mu nočeš reči, naj gre v umobolnico, ker you love him. Ja, mislim, da je dala si tak luškan, meni se zdi čisto luškan tale primer. A spoprivam je? Spoprivam, ja. Bi nekako razumela, veš, eni pač imajo radi malo bolečine, veš, ne, pač sem... Se iz tega izhaja, ja. Ja, ne vem, mislim, zdaj Lara, ne, da gremo direkt na tebe, da Joj. Pač vprašanje je, ne, ok, ti boš verjetno bi rabila malo časa, da razmisliš o tem, da premisliš, ampak zdaj, če pogledaš, ne, to je v bistvu nekaj, kar ni nujno, da on potrebuje pri spolnosti in ne vpliva to na vajin odnos, je to nekaj, kar mu je všeč. A bi bila odprta na nek način, ne vem, kdaj vzeti eno koprivo, pa tako, ne vem, rečemo, da se zmenta, da vzameš si 1 uro časa za njega, ga malo zduvljaš, pa zraven malo še koprivo uporabaš, pa ga malo žgečkaš po telesu. Ja, lahko jaz njega požgem, so koprivo, ne sebe. Ja, to ne pomeni, da ti rabaš, če pač to tep ne paše. Mislim, ajde, odvisen, kako bi si tak cel ta pogovor začel. Itak, veš, da pridem domov pa rečem, da bi koprivo fukala, pa še ne bi, a ne. Ampak da ima pa tako resen pogovor v pomisli in reče, nisem ti hodil tega povedati, ker me je bilo, ne vem, sram ali pa kukar na to foro. In pač bi mi mogoče razložil. Ampak bi ti bilo bedno vseeno na začetku, ko bi ti povedal, ja, valjda bi mi bilo, pač, bi bilo smešno največ, ker mislila, da me heca, da ti se vrkava, ja. Ampak ne vem, če bilo pa resno, pa ne vem čisto točno, kako bi odreagirala. Najbrž bi se potrudila ga razumeti v prvi meri, pa podvisen, kako bi šel ta pogovor naprej ali kakorkoli. Pač mogoče bi probala, ampak samo njega žgat, ne mene. Ja. No, in to je v bistvu nekak pristop, do katerega greš, torej malo pri sebi premisliš, prečutiš, kje so tvoje meje glede tega, a je to ti čist ne, a je to tako, ok, zanimivo se je v bistvu, če njemu to pač del njegov užitek, a ne si tako rada poskrbim za njegov užitek, zakaj pač tisto eno koprivo včasih, da uporabim zraven, ali pa se zmenila, ok, danes bo pa uporabljala koprive, a ne tako, primer. Danes bi ja pa skupaj v gosih bova nabrala, pa gremo domov, ne. Ali pa greš na gos, pa ga porineš na noter. Si duška, jaz grem pa en krog. Presešal. Ja, in v bistvu nekako skozi čekinaš, in se pogovarjaš, ker to, da ima druga oseba kink, ni nujno, da ti moraš zdaj v to smer karkoli narediti. Sploh ne. Dokler je kink, je v bistvu še v redu, kaj je fetiš, je v bistvu ja, ne, če bi se pa zdaj to nekako vplivalo na vajno spolnost, da moraš ti skozi tiste koprive tam imeti, potem pa je pač zdaj že vprašanje. Ja, ker recimo, če je tak primer, da so itak 3 leta pa pol skupaj in da mi je to povedal po 3 letih pa pol in nisva do zdaj nikoli s koprivo in mu je bilo cool, načeloma me ne rab skrbeti, da če mu rečem ne, pa bo zdaj konc sveta. Ja. Ne, se je samo vprašanje, kako odreagiraš, ker veš, marsikdo bi odreagiral, da s pizdimi s takimi idejami, veš, ker je tebi nesprejemljivo, ali pa ti nisi pomislil na to. Veš, kaj v lifeu ni pomislila, da bi pajkca malo spustila na trebuh, ne? Ja, valjda, da ne, jaz zdaj, ko sem predstavljala se krono, da bi zdaj mogla Petra nekaj zelo koprivo. Jaz bi se po mojem še ful časa tako razmišljala o tem pogovoru in se spominjala tega pogovora in bilo tako, ne vem, če bi čist razumela lahko. Jaz mogoče bi tudi rekla, da rečemo, če ima zdaj kdo fetiš, pa želi to svojemu partnerju povedati, kaj narediti. Torej, jaz bi na tem mestu pač se usedla dol in bi rekla, lej, pač to je meni ful ranljivo, se počutam nesigurno glede tega, me sram, ampak, ne vem, mene privlačijo flaše, evo nazaj, flašo. Jaz te imam na sumu s to flašo, ker sem že dvakrat... Da, muzejno. Še bolj sumljivo. Ja, vaj. Glih je tukaj majhna, veš pa... A še oblik, ja. Ja, no, ampak v bistvu, da ti samo takrat prvi korak je, da ti poveš o sebi in da ji daš čas, da razmisli. Ne, da ti jo tako rečeš, evo, mi da to probala. Ne, sam povej, a veš, razloži, da ima ona tu čas, da premisle kaj in kako. In potem čez čas, se pač malo večkrat pogovarjaš o tem, kako to vpliva, da bo razumela. Ponovadi nas je strah ali pa mislimo, da je čudna stvar, ko je ne razumemo. Tudi tako pogledaš, ne vem, lulanje, drug na drugega, ja, ne razumeš, ampak pa ti pogledaš, kaj je v zadnji. Torej, to pomeni neka celotna predaja, da se ti oseba čist preda, da te v bistvu rečemo, da je to nek tok, rumen tok ljubezni, ki te oseba tok ima rada in ti hoče dati ljubezni, da pač se poljubila na tebe, da je res čist vsak del nje tvoj.
A ne, pol mogoče rečemo, že malo razumeš ozadje, kaj je tisti občutek, ki ga oseba išče. A ne? In nekako to. Ne? Drugi korak je razumevanje. pa še Potem vse ni tretji težko, korak ja. pa, da pač vidiš, a lahko najdete nek kompromis v temu. Primer. Okay. Ja, Lahko, da ga ne, seveda. ja, valjda, ja, pa je lahko to deal breaker ali pa Ja, pač sigurno, vse, kar rešiš. sigurno. Ja, itak. Ajle, sam na hitro zmotem debato, Ves nam je naročila, da moram tole povedati, tako da Beauty formula z našo kodo TDM12 za lase vam ful splača, pred poletjem, da boste malo bolj zasijale, za lase, za kožo, za nohte, 13 sestavin ima noter, pa hialuronska kislina je tudi noter, itak vemo, da naredi kožo malo bolj napeto, navloženo in tako naprej. Pa veganske so kapsule, tako da tudi to ne pozabite vsi tisti, ki imate kakšne te preference, tako da TDM12 še vedno velja. Ej, to sem še hodila prej reči. Svojo knjigo si prinesla s sabo. Ja. Ne, tako, kot smo se zadnjič že pogovarjali o njej. Jaz sem jo prebrala. In je bila ful zanimiva. Vaje so zelo poučne in tako, Ki pomaga. nazorne. Nisem v bistvu nobene zares, mislim, neke vaje, ki si jih opisuješ, sem že kdaj... Daj mi da jo pospenkam, daj mi uno. Ja, kriča. Neke vaje, ki jih opisuješ, sem jaz že naredila v najstništvu sama s seboj, recimo. Sorry, jaz sem jo mogla, če jo boš Jaz videla. samo na kavi, že z tega. Ja, ne, neke vaje, ki jih opisuješ, recimo ta pred ogledalom. In to sem jaz v najstništvu že naredila tako, sama od sebe in pač pogledala sebe. Da boste razumeli, ljudje, Maja napisala knjigo. Da pokažejo, Maja, tam le v kamero jo pokaži. Ja, pot do užitka in med drugim o tem, čemer govoriš, razloži ljudem, so tudi Vaje, praktične vaje. Za odnos do sebe, No, ki lahko to. vpliva tudi potem na odnos do partnerja, seveda boljši odnos s partnerjem in tako naprej. boljši Sprejemanje orgazem. sebe. Kaj samo spolni odnos ali tudi tako? Samo zadovoljevanje, samo ljubljenje, kot ga Maja imenuje. Okej, v redu. Tako da zanimive stvari. Okej. Tudi lahko vidiš iz kje neke stvari, ki se mi zdi, da vsaj kar ocenjujem po svojih kolegicah, niso vse tako domače s svojimi telesi. Jaz recimo sem si kar domača, se mi zdi s svojim telesom. Če si bila pa otroštvo pred ogledalom, veš, koliko je to pomagalo? Ja, Res? Mene je Ferbec smatral, jaz sem se pogledala, vse kje, kako izgledam in kva. Dobro. Sicer ne A vem, vidite, veste, kdaj si pogledali? Ja, valjda. No, sem pa imela kakšne kolegice, ki se pa niso nikoli in jim je bilo to totalen ne, tudi samo zadovoljanje ne, da to ni Ja, smo šans. imeli tudi tukaj Sem imela Saro. tematiko, to takrat, ko je bila, da pač Koliko malo si nekatere po se ne. Ja. Nikoli ne pogledala. In so ful dobre vaje, ker res lepo gre postopoma tako, da se ti umiriš, da se sprostiš, nisem, da je to zdaj nekaj, kar moraš nujno v 5 minut stlačiti v dan in tako. In so pa tudi vaje s partnerjem, teh pa nisem še naredila, no, ampak bomo videli, mogoče jih bom, daj, mogoče ne. Se mi zdi, da zaenkrat nam gre kar. Ampak Maja, to je v bistvu prvi del knjige? Ne prvi del, en segment, aspekt, en aspekt po knjige. vsakem poglavju ima. In potem imaš pa še druge. In jaz bi zdaj, a boš povedala ti, bo ona povedala, kakšne imaš, oziroma kaj si je 3 stvari ful zapomnila noter, ker je rekla, da te mora nujno vprašati, kaj si mislila s tem. Ja, kar vprašam. Čakaj, moram zdaj odpreti ta... Se pravi, razlagaš pa tudi, da povej, da ona to odpre, razlagaš pa tudi v svoji knjigi o čem, poleg o tem, o vajah. Lahko predstavim. Lahko. Torej, v bistvu jaz sem napisala to knjigo, ker sem hotela nekako vso znanje, ki sem ga iskala na različnih podcastih, knjigah, znanstvenih raziskavah, strokovnjakih, da v eno knjigo. Da ti lahko odpreš knjigo, imaš pač neko teoretično znanje, ki ti bo dal podlago za razumevanje telesa in v bistvu orgazmične plati telesa, plus vaje, ki ti bojo pomagale, da lahko pač dosežeš ta višji orgazmični potencial. Sam in v partnerstvu. Tako. Noter je prvo poglavje anatomija, ker je pač najbolj pomembno, ker tega se nažalost ne učimo dovolj v šolah. Katastrofa, ne? Ja, to je kar je zelo pomembno, če hočemo pač osebo zadovoljiti, moramo vedeti, kje je ščegetavček. Ja, sam vemo, da imamo to. Ne smeti pa v šoli premalo povejo, kaj zdaj s tem delati. Ja, dajo tisto banano, Tudi pa kondom in to je pokažejo ti, to. ne. Da tudi opisuje, recimo ti opisuješ tudi prav gibe, Tako, ja. ali so linearni, ali so krožni, ali so tako. Ja, mislim, no, sej, to je prvo poglavje, pol grem, mislim, da na orgazem, kaj je orgazem, a ne, da pač ljudje razumejo, da se to zgodi v možganih in da ti lahko orgazem doživiš praktično preko stimulacije, fizične stimulacije, česarkoli, ali pa tudi ne fizične, lahko energijski orgazem doživiš, ne? Naprimer, jaz sem doživela, doživite kdaj v sanjah orgazme?
V sanjah ne. Meni se je zgodilo enkrat, ko sem se vozila nekam na cesti in sem bila tako, Wow, hudo. pač, ker sem Jaz sem nekaj že. stvari razmišljala. Meni se je V po sanjah. sanjah. Ja. V sanjah. Pa še, ko se zbudiš, pa se nočeš zbuditi, kaj je ful dober. Hočeš zakaj? Ja, skoro se hočeš nazaj zaspati, pa ne gre. Ja, no, Se takrat zbudiš. jaz se veliko doživim orgazme v sanjah. Enkrat sem doživela tudi tazga celotelesnega. Jaz, ko sem se zbudila, sem tako, what the fuck je bilo to zdaj? To je bilo tako Okay. noro. Ja, v glavnem, moja frendica A je je res, rekla. da če na trebuhu spiš, da imaš več šans, da sanjaš o seksu in pa doživiš orgazem? To sem enkrat prebrala. nimam. Res? Ja, da če na trebuhu spiš. Ha. Ne vem, pač vprašam. Okay, zanimivo. Nimam pojma. Možno, da si lažje nastavljen. Ja, ne vem, mogoče, ker sem enkrat dejansko pač sanjala o seksu in sem bila na trebuhu in sem bila tako, Povezava. povezava. Pa mogoče glih ti dan, ko si prebrala, si slučajno. Mogoče podzavestno, ne vem. Ne, ja, zanimiv. No, naprej imajo. No, pa imamo samo ljubljenje. To je v bistvu meni osebno najpomembnejše poglavje, zaradi tega, ker razlikujem masturbacijo od samoljubljenja. V bistvu govorim tudi o tem, koliko je pristop, mislim, kako masturbiramo, koliko je v bistvu to napačen pristop, ker nas oddaljuje od telesa, ne približuje. In ponavljamo skozi iste vzorce, da doživljamo orgazme na iste načine, kar nam ne prinese nič dobrega v spolnih odnosih, kaj pa skozi drugačen ritem, skozi drugačno počutje okolja in tako naprej. In v bistvu tudi samo ljubljenje je lahko zelo lepa praksa do tega, da se povežeš s svojim telesom, da ga začutiš in da se začneš ljubiti, sprejemati predvsem. Da si celo poveš, kakšne mantre vmes, ne? In tako, kot Ja, je pisano. ja. To je tako v vaji. Naprimer, pred ogledalom, da pač se dotikaš sam sebe, lahko pač je to za užitek, lahko je to samo tako, da ti pač paše, mislim, ne rabi biti seksualen užitek, ne? Lahko je pač erotična energija lahko izražena na ful različne načine. In ja, da si pred ogledalom, da se gledaš, da pač uživaš pač v sebi, ne, ob dotiku sebe, da si poveš pač stvari, ki bi jih rad mogoče slišal od drugega. To je tako healing. A ne? Okay. Lahko, ja. Namesto terapije, evo, lej. Ogledalo pa roka pa je. Ja, se drugače pač ni, res ni slab na svet. Ja. Pol sem pa v bistvu, pa imam pa tako bolj juicy poglavje, zadovolji njo, zadovolji njega, kjer pa v bistvu dam fokus na oralni seks, na kunilingus in felacijo. Kunilingus je za žensko, felacija za moškega. In v bistvu tam imaš pa milijone enih trikov, nasvetov, tehnik iz prakse moje in pač tudi znanja. Tako da je podkrepljeno. Ja, je kar nazorno. Ja, lej. A si uporabljal kakšne tehnike? Ne, ne še. Nisem, kako, pa saj to. Ampak sej imam zdaj to znanje, tako da je še čas. Bomo gledali zdaj tvojega, če bo prehajal v službo, kaj bolj zadovoljen. Ker zaenkrat ne ful. Noč ne vidiš, se vidi. Ja, ne, in tak je po naravi. Jaz zjutraj to živim. In pa bo prišel zjutraj in rekel, Kaja, ne Kaja, sorry, Lara, dobro jutro, kako si? Ja, tako, Ja, nova tehnika. nova tehnika. Bom poročala. Ne, veš, kaj sem te hodila vprašati? Vmes imaš opisano v enem kratkem odlomku, mislim, da je prav naslov, majhen penis ne more zadovoljiti osebe na drugi strani in vprašaj. In pa v tem odstavku govoriš ful o tem, koliko v bistvu pride z neko družbeno, ne vem, tem, ki si fantje, miselnostjo, ki si fantje merijo, pač dolžino, koliko je za velikost pomembna in pač če je majhen, nimaš kaj narediti. Ampak nekjer v bistvu v odstavku pa nisem našla prav odgovora in sem rekla, to te moram vprašati. A je možno, da zadovolji ali ni možno? Jaz mislim, da imam napisano, da nisi to prebrala pozorno moje. Ne, jaz nisem. Kar do odgovor. Ali pa si nisem. A lahko ali ne? Ja, a je lahko. Če je mikropenis, recimo. Mikropenis ne, pač to je logično. Mikropenis ni šans. Ok, majhen je pa recimo koliko? Mikropenis je v vzburjenem stanju, mislim, da par centimetrov dolg, to še do pač G-spota oziroma G-območja ne more prijeti. Ni toliko trden, širok, ne, da bi lahko to... Jaz sploh nisem vedela, da to obstaja. Ja, ampak mikropenis se v bistvu vidi že pri dojenčkih, torej že takrat. To je v bistvu prav... Ampak res nisem vedela, da obstaja. Ja, Da obstaja kaj mikropenis. Mislim, Kaj nisi vedela, da obstaja? ja, da prav pa, če so odrasli ljudje, ne govorim, ko skočijo v ledeno vodo, pa smajo. Ja, okej, Ne, ampak okej. da nisem vedela, da so, pač mislila sem, da so mali, ne, lahko srednji, veliki, ampak nisem vedela, da pač prav
Ja, to je prav. Pač, sorry, nisem vedela. Kaj si tam napisala, koliko je neka povprečna dolžina pri nas do nekih 13 cm je, Ja. 13,9 nekaj takega. Mi imamo drugače kar više povprečje. Mislim, tako svetovno je 13, mislim, da pri nas je to okoli 14, malo manj. Ja, nekaj takega. Ampak dobro, svetovno se šteje tudi Azija. Azijci imajo pač manjše v povprečju. Zdaj, ker so tudi oni manjši. Ja. Črnci imajo večje povprečju, Ja. kot belci. Se pravi, nek mejhen penis, ki ni torej mikro, ampak je mejhen, sorry. Kaj je mejhen? Je pol kaj? A si napisala 8 do 9 Kaj? centimetrov? Ali nisi naš napisala v knjigi? Ne. Mislim tako, kaj jaz ful nočem definirati. Ne, se Penis, mejhen, velik, zato, Ja. ker to ful povzroča lahko bolečine pa Valjda. človeku. Ne? In moški so že tako obremenjeni s temi ciframi, tako da se ful izogibam temu. Zdaj, jaz bi rekla tako. Pač, treba je pogledati tudi, koliko je velika vagina, koliko je globoka. Zdaj, ker vsaka ženska ima drugače, pač različno globoko vagino. Vagino. In potem tudi z različnimi penisi se ujame. Ja. Torej, zdaj, kažem penis, ki rečemo 16 cm, zna biti mogoče prebolet za njo. Okay. Pa rečemo, da to zdaj 16 cm je že tako lepa velikost, mislim, za penis. Tako se mi zdi, kar je nad povprečjem, je že tako v redu. Zdaj, če ima pa ne vem, rečemo, da kaj po 10, tako da je glih tam nad mikro, je težji, pač je težji zadovoljiti žensko. Ampak zdaj, moramo pa tudi pogledati, da ženske, samo 30% žensk CCA doživi lahko orgazem samo prek penetracije. Ja, okay. Z tega vidika pač ti imaš lahko 2 metra velik penis, pa imaš 70% žensk zadovoljil. Tako da tukaj je ful enih drugih faktorjev za pogledati, ampak sigurno, jaz bi rekla tako, ni toliko pomembna velikost, kot je to, da znaš ti penis uporabljati. Tehnika. Tehnika, ja, pa v bistvu je nekako krožiti z boki, ker mogoče, primer, če imaš manjši penis, rečemo, ne vem, 10 cm, lahko mogoče lažji G-spot zadaneš, ki je bližji vhodu, ne moš mogoče točk stimulirati pri materničnem vratu, ki je pač globi noter, ampak lahko pa pri G-spotu. Tako da pač vsak penis in tudi vsaka krivulja penisa, ki so različno ukrivljeni, ima neke svoje prednosti, do katerih točk lahko gre. Nice. Pa spet ti, tako si rekla, orgazem se doživi v glavi, če je predigra prej taka, kot je pač tudi verjetno 8 cm lahko dovolj, ker te tok nahajpa in tok narajca, da je potem zaradi tega. Tako. Pa ni nujno, da je pač glih vaginalni, Pa da pač še vključuje zraven ščegetavček, še pač druge faktore in tako naprej. Valjda. Okay, cool. Dej, še eno vprašanje si imela za koleno. Ja, ker smo, da se vrnemo nazaj k fetišem. Tam, ko pišeš, da moški, tako naštevaš po alinejah, kje lahko recimo se vse dotikaš, žensk ali pa moških, da lahko doživi orgazem, in piše specifično, kar je bilo meni zelo zanimivo, ker sem bila tako okva. Piše orgazem moških stimulacijo zadnje strani kolena. Ja, mislim, ta stran je pač ful občutljiva, ker je tanjša koža. To je bo za vse dotikati. In pač lahko doživiš orgazem, pač preko tega. To sem bila tako, Kaj pa delaš? Kaj delaš? To bom jaz danes. Hočeš. To bom jaz danes. Veš, kako pač, ne. A se bova mal pomojčkala, pa bom začela tle, ko delaš. Hej, piše v knjigi Sunča, you just wait. Zdaj jaz paše nekaj. Ampak ne tega, Mogoče lahko vzameš kakšno perje, pa kdaj tako malo, veš, čez celo telo s perjem, pa v teh predelih boš videla, da je pač bolj občutljivo, Ampak kaj dejansko lahko orgazem doživiš? Lahko, ampak mislim, lahko eni ne. Odvisno, koliko si tudi nekako odprt, pa koliko si dovoliš sam čutiti, pa koliko imaš koncentracije na te občutke. Pač, Ja, we are different. Ta je bila taka res zanimiva, jaz rekla. Ok, ful zanimivo. ampak so, naprimer, to erogene cone, tudi pač tukaj v zadnji, imaš prsti na nogah, naprimer stopala. Meni to, jaz obožujem, da mi nekdo masira stopala. Meni je to tako dober, paše mi, ful mi paše. Kaj pa ušesa? Tudi ušesa, naprimer, tako grickanje tega, veš, tako malo, njam. Mene tle Ne pa, da mi da jezik v hod, to pa ne maram. Ne. Ne, mene tle neko zadnji tako, če bi prišel nekdo recimo pa da še peta, me kle na eni strani v zadnji začne. Ja! Mislim, da sem jaz to edina. Ko prav tle, čez ritnico, prav začutaš. Povezano. Mogoče res. A ni? Prav, ker sem tako, Ja. Ja, Prav tako trzneš noter. Tako te malo povleče. Ja. No, naprimer, evo, lej, mislim, se imaš tudi, naprimer, če se dotikaš enega dela stopal, lahko čutiš, naprimer, klitoris svoj. To je tako povezano. Naprimer, tudi, če se dotikaš torej, bradavička, je to, v bistvu čutiš potem tudi stimulacijo v klitorisu.
Ampak to ti je bolj logično. A veš, tako, mislim, to to je bolj- ne logično, ja, pač ja, to, ja. to prej bi povezal med sabo, ka pa ne. Naprimer, jaz čutim tudi, malo personal, ko se božam tako lepo trebuhu klele, ne, v bistvu čutim noter v G-spotu, oziroma tam pač klitoris, tam tisto območje, zato je, ker iz te strani notranje, če pritisneš tukaj nad kost, tukaj v bistvu se pritisne. masiraš G-spot iz zunanje strani. Tako da to je ful dobro, tako pri spolnosti, če boste kdaj med penetracijo, si malo pomasiraš. Veš, si se spomnila nekaj? Ja, sem se spomnila, ja. Da pritisnejo tako z... Zato pa pač pritisneš v bistvu, ne, z dlanjo noter, da še bolj, ne. Ja. Daš To sem pritiska se ga. spomnila, ja. Dobro. Pa še. Se pravi, vidiš, sem par vaj delala, pa sploh nisem vedela, da jih že nekaj časa. Te ni napisane noter v knjigi. Ja, ampak je pa vaja. Kje sem. Ej, Ful. Če se bomo mogli počasi zaključiti, ampak eno stvar bi pa še vprašala. Zanj sem videla na Instagramu, ne vem, koliko, po mojem je bil ful odziv, ko smo se tudi mi pogovarjali. Zanj si napisala, če sem eno mečkan zresnemo temo, mislim, kolikor jo lahko, da si ljudje pač dejansko ne priznajo. Imela si statement na Instagramu, da tvojega partnerja, ne glede na to, koliko si mu fajn, koliko te ima rad, koliko si želi preživeti do konca življenja s tabo, bodo vedno privlačili drugi. In meni se to zdi normalno. Ampak, a se to folku še vedno ne zdi? Okay. Se pravi, ne govorim o tem, da prestopiš mejo, ampak samo, da se zavedaš tega, da ga bojo privlačili drugi in meni se celo zdi fajn, da so drugim bejbam, da je privlačen moj tip, kar pač pol pomeni, da pač ni neka navadna propalica, ki zgleda za nikam. Ja, no pač oprosti, grozno je. Ti daješ njemu vrednoto, ne drugi ljudje. Vesno. Dobro, kaj je, da je rekel s tem. Wow. Ampak to je res, ne moreš če je zdaj drugim domena ne bo pogledala za mojim tipom, še malo meni, da Ampak tako, realno. Realno. Jaz rečem, da imaš ful lepa majčko, se ti bo fajn zdela, je tako. Seveda. Eno. In če ti jaz rečem, da Jaki tvoj dober zgleda, se ti bo tudi fajn zdelo. To že ne vem, da bom skočila na njega in on tudi ne bo name, definitivno ne. Ampak hočem ti povedati, pač očitno je cool guy, no. No, ampak a je še vedno so ljudje, ki tega niso pripravljeni priznati, ki jih to zaboli konc koncu, če zvejo te stvari. Ja, to je ful pogosto še vedno. Jaz mislim, da to izhaja iz tega, ker nekako smo ucepljeni v glavo, da pač, ko si enkrat z nekom, je to. Pač ta monogamija pač itak, ne, ful fajn, ampak iz tega vidika, ne, da pač ti enega partnerja in da te more on zdaj samo on zgolj privlačiti, to pač ni realno. To res ni realno in bom rekla tako, da bolj so ženske tiste, ki jih moti to, zaradi tega, ker imajo ženske več ran, kar se tiče primerjave, da niso same sebi dovolj, ne, in potem jih to res ogromno, pač res jih ful zmoti. Boli. Bolj smo čustveni. Boli jih, ja, boli, a ne. Pa tudi se mi zdi, da me, ko se gledamo v ogledalo, vidimo, to mi ni všeč, to bi spremenila, to bi popravila. Pa se pogleda Jaka v ogledalo, pa tako, jaz sem najjači. Se prav tako, Ja, v redu sem. Ja. Pač ta razlika. Pa to, če niso čisto samozavestni, no, tudi fanti, ampak oni ne bodo tega tako priznali, oziroma ne bodo toliko teh napak pri sebi On si bo prej znal reči, da se nahajpa sam sebe, kakor pa recimo jaz. Jaz se bom downala, recimo. Mogoče si to je. Pa svetuješ tem, potem predvsem sploh puncam, evo za zaključek, ki pač so slišale zdaj to ali pa ne vem, se bodo soočile s tem, da partnerja privlačijo, še enkrat govorimo, privlačijo tudi drugi ljudje, nič ne naredi. Ja, ne bo šel Samo privlačijo. Če skoči čez plot, je to next level in naslednja stopna, ki jo moraš reševati ali ne reševati. Mislim, mogoče že kakšne druge stopnje so že prej, ne, ker ne rabi biti prav sam seks, ampak... Ja, se to sem mislila, če gre. Ampak samo, da te pač nekdo, da ti je simpatičen, da ti je likeable, kaj svetuješ tem ljudem, ki se s tem težko sprijaznijo? Evo, da bom rekla, ne, da se ne morejo sprijazniti. Ja, v bistvu stvari bi svetovala. Ena je, da pač pogledajo malo širšo sliko, ne? Da pač ljudje imamo lahko več oseb radi, več stvari nam je lahko naenkrat všeč. To je nekaj popolnoma normalnega. Zakaj potem ne bi bilo več ljudi simpatičnih, ne? Če nekoga vidimo, kaj je lep, kaj je lušten, pač normalno, to je normalen človeški odziv, povem, da smo zdravi. Potem druga stvar, ki bi svetovala, poglej, zakaj te moti, kaj so tisti občutki, ki ti to zbuja, ne vem, da obmisli, da je partnerju všeč nekdo drug, a se počutiš manj vredno, se počutiš, da nisi dovolj dobra, nisi dovolj privlačna, kaj so tisti občutki zadaj. In začni delati s tistimi občutki. Torej začni v bistvu tisto malo punčko, ki hoče biti edina zbrana in ima vso pravico in seveda lahko je, ampak
ampak do te mere, a ne, da ji ti daš to ljubezen tudi, kaj jo rabi. A ne. Torej delo z notranjim otrokom bi priporočala. Kaj meni je rekla moja teta, ki mi je bilo ful dobro, že v najstništvu in mi je dejansko pač, ne da mi je pomagala, ampak tako, dobra primerjava mi je. Je rekla, če si na dieti, še ne pomeni, da ne smeš gledati drugih tortic v vitrini. In pač res je tako, kaj? Ja, no Ja. sej. Je. Pač važno je, ne, da je v bistvu v ozadju zavedanje, da imaš to spoštovanje do partnerja. Torej, pač ja, vidiš nekoga, ki je lep, ampak vseeno to ne vpliva na odnos s partnerjem, imaš to spoštovanje in v bistvu ceniš to, da se boš vrnil nazaj domov, da boš pač gradil na tem odnosu, da je tam ljubezen. To v bistvu nima nobene povezave s tem, da ti je pač nekdo privlačen. Ja, ljudje smo taka bitja, se mi zdi. Mislim, se po eni strani smo tudi živeli, pa tudi živeli en drugega. Ja. Mislim, tudi mi se v bistvu varamo, ampak veš, samo da živali ne dojemajo tega kar varanje, kako ne to rečemo. Se ne sekirajo. Se ne sekirajo, mi smo pa bolj ta čustvena. Mislim, oni se razmnožujejo. Ne? Oni se razmnožujejo, oni to nimajo tako čustev gledajo. zraven, nimajo te Ja. kapacitete, tako da pač to Mi je... smo pa bolj čustvena drugače. bitja in bolj... Ampak eni se pa realno obnašajo kot živaline, tudi v tem svetu, tako da. Ja. O ja, tudi na drugih področjih, ne samo Ja. spolnosti. Oh, wow. Wow, globok zaključek. Bravo. Ja, nič. Prijem zaključimo. Bom dala še, sem zrihtala kodico za vse poslušalce tega podcasta. Za Izkoristite jo. TDM 10. Za 10% popusta za knjigico priporočam fulušno poletno branje, pa še dobili boste znanje. Kje pa jo lahko Rima. naročiš? Ja. Naročiš jo pa na spletni strani od Kangure založbe. Okay. Ja. Ja, ful je lušno branje, dosti hitro se prebere in Ja. uporabne stvari so tako. Ampak prosim, delite vaje, če ne sploh ne naročati. Ja, Kaja. Ja, Kaja. Evo, on it. Ej, vidimo naslednjič. Hvala. Hvala, ker si prišla. Hvala. Super je bilo. Ja, Hvala. hvala, marsikaj si razložila. Se vidimo Dobro. še kdaj. Hvala. Ne? Ja. Zmenjeno. Tako. Tisti dnevi v mesecu.